ko govorimo o toploti, moramo vedeti, da je toplota tista sprememba notranje energije, ki jo med seboj izmenjujejo telesa, ki so v toplotnem stiku. Toplota se označi z veliko črko Q in je enaka spremembi notranje energije. Zavedamo se, da toplota ni enako temperatura. Ker je toplota sprememba notranje energije, toploto merimo v džuljih, medtem ko temperaturo merimo v kelvinih. Poznamo tri oblike toplotnega stika in toplotnemu stiku pravimo pravzaprav prenos toplote. Toplota se lahko prenaša s pomočjo kondukcije oziroma prevajanja toplote, to je takrat, kadar sta telesi fizično skupaj in se dotikata. V tem primeru bom narisal telo A in telo B. Telo A ima višjo temperaturo od telesa B, zato toplota prehaja iz telesa A na telo B z nižjo temperaturo. Preprost primer bi bil štedilnik. Štedilnik je tukaj označen s črko A in posoda s črko B, torej toplota prehaja iz štedilnika na posodo s prevajanjem oziroma s kondukcijo. Naslednji prenos toplote je s konvekcijo ali z mešanjem. Telo A ima višjo temperaturo kot telo B, zato prehaja toplota iz telesa A na telo B. Primer bi bil radiator, peč ali kamin. Na ta način se zrak v prostoru meša in se greva sobo oziroma okolico. Tretji način prenosa toplote je sevanje oziroma radiacija. To je oddajanje toploti v obliki elektromagnetnega sevanja. Telo A oddaja svojo energijo preko sevanja na telo B. Čeprav včasih sevanja ne vidimo, pa vseeno vsa telesa sevajo. Preprost primer je Sonce, ki preko brezzračnega prostora, se pravi skozi vesolje, seva svojo energijo na Zemljo. Na podoben način sevajo tudi vsa druga telesa. Bolj kot je telo vroče, več toplote lahko prenese s pomočjo sevanja. Morda ste že kdaj videli infrardeče kamere za merjenje toplotnih izgub na stanovanju. Ali pa v kakih filmih, kjer s pomočjo infrardeče kamere lahko zaznajo človeka, ki oddaja toploto tudi po noči.